mislim, da sem ta hit tako glede izkušenj, v smislu izkresanosti, tako v smislu karakterja, zavedajoče pomena sodelovanja, kot v smislu vizije, da verjamem, da je mogoče premagati probleme. Ta hip znak, ki so ga pravzaprav pripomenili študenci in državljanke in državljani, sebi poslali, da bodo samo zaupanjem premagali države. Ampak najvišje mesto v državi pa prevzemate v čase, ko so ljudje najbolj jezni na celotno politiko. Tega položaja se nisem veselil in se zanj nisem prizadeval zaradi časti, ampak zaradi odgovornosti, ki jo prinaša. Te odgovornosti se zavedam bolj, kot si kdorkoli ta hip misli. Me ne bremeni, me ni strah, sem pogumen in odločen. Vendar poznam probleme, pred katerimi sem. Skupaj z vlado, parlamentom, z vsemi drugimi institucijami in zlasti za ljudmi. Če ne bi bil prepričan, da sem jim kos, se za ta položaj ne bi postavil. Prepričan sem, da sem jim skupaj kos in da bomo uspeli in da si bomo odprli eno novo poglavje, ki bo, v katerem bo več optimizma in več upanja glede naše vere v prihodnost. Thank you.